Vladna koalicija na ustavno sodišče pošilja del zakona, ki so ga sprejeli sami. Predsednica državnega zbora preganja svobodo govora. Zunanja ministrica napoveduje feministično zunanjo politiko, desnica pa ostaja v pat položaju. Tako nekako bi lahko povzeli teden, ki je za nami in ga bova za vas komentirala. Urednik tednika Domovina, Tino Mamić, pozdravljen. Pozdravljen. In Peter Mrše, dobrodošli v odmevu tedna na Domovini. Skratka, če začneva kar s to prvo temo, zakon o sledenju pošiljk oziroma zakon o finančni upravi, ki vsebuje ta sporni člen o sledenju pošiljk, je bil tisti zakon, za katerega se je zdelo, da bo prvi izmed zakonov te koalicije, ki ne bo prestal državnozborskega sita. Potem, ko je državni svet izglasoval veto, je kazalo, da ne bo večine, saj so ga podpirali samo v Gibanju Svoboda, potem pa se zdi, kot da so nekako strli jajca, če uporabim izraz nekega preteklega ministra, najmanjši koalicijski stranki Levica, da so tudi oni podprli ta zakon, čeprav so mu sprva ostro nasprotovali, potem pa izvedli manever, da bodo zdaj svoj zakon, za katerega so glasovali, poslali na ustavno sodišče, kar je pravzaprav nek precedens, ki se v slovenski zgodovini vendarle še ni zgodil, tudi ni predvideno, da bi nekdo glasoval za zakon, potem pa ga poslal na ustavno sodišče. Ne? Kako si to razumel? To je podobno recimo kot tistim psihopatom, ki grejo streljati, recimo ustrelijo ženo in otroke in potem se sami počakajo na policijo in se dajo aretirati. Ne? V bistvu, ko sam se ne strinjaš s tem, kar delaš, in se potem daš v roke sodišča. In to je nekaj podobnega, ker to je instrument v parlamentarni demokraciji, ki je rezerviran za opozicijo. Ne? To ima opozicija kot možnost, da en zakon ovrže na ustavnem sodišču, če je zakon protiustaven. Zdaj, da pa sam sprejmeš zakon in potem sam daš to na ustavno sodišče, si ne vem, ali skizofrenik, ali to je nelogično je. Ne? Je pa res, da je to pač sad tega koalicijskega dogovarjena in teh koalicijskih sporov, ki potekajo. Po eni strani je pa to tudi en dober znak, da so levičarska koalicija, da je vendarle začela razmišljati tudi o svobodi, kot vsebinsko o svoboščinah, ker doslej je vse, kar je bilo predlagano, je bilo sprejeto brez vsake težave, kot delovali so kot buldožer koalicija. Zdaj, da se pa vendarle pri SD-ju, da so tukaj bili proti oziroma so hoteli, da se to zameji, je to dober znak, ne? Da levičari dejansko vejo, da gre za svoboščino in da je tudi treba biti zelo, zelo previden. Ne, zato je tudi izrazito nenavadno, da ena levičarska vlada, ki toliko govori o svobodi in ima celo svobodo v svojem imenu, da dejansko krati te svoboščine. Ne, zdaj, ali je to zakonito ali ne, to bomo videli na ustavnem sodišču, ampak že zdaj je cela vrsta pravnikov, ki govori, da je to sporno. Ne, da osebno se mi zdi tudi, ne moreš ti kar slediti, ker en carinik, oziroma en uradnik reče, to je pa treba slediti in potem bomo zdaj to sledili. Ne? To je nevarno za demokracijo, nevarno za svobodo. Ja, pravzaprav ravno ta stranka Svoboda, ne, o kateri govoriva, je ta teden praznovala tudi svojo prvo obletnico. Zdaj, ta prva obletnica pravzaprav ni čisto prva obletnica, pravzaprav prva obletnica od preimenovanja, namreč ta stranka je že preobstajala kot stranka zelenih dejanj, potem je pred enim letom Robert Golob prevzel in preimenoval v Gibanje Svoboda. Pogleva, kaj je povedal ob prvi obletnici. Da smo ponosni, smo vstopili v politiko in obrnili tok, družbeni tok v Sloveniji stran od avtokracije spet v odprto in pravno demokratično državo. Skratka, Slovenija je pod njegovim vodstvom zavila stran od avtokracije, medtem pa njegova stranka sledi pošiljkam oziroma usiljuje sledenje pošiljkam. Sam premier ima tudi precej nekih avtokratičnih teženj. Lahko bi celo nekako v šali rekla, ne, da bolj kot imaš v imenu neko svobodo oziroma, če pogledamo na države, ne, bolj demokratične, bolj ljudske republike, bolj so avtokratske. Ne, Severna Koreja je demokratična ljudska republika, Koreja, ne, Kitajska ljudska republika, Kitajska in tako naprej. Je tukaj povezava, ali smo vendarle res bolj svobodni, bolj demokratični, kot smo bili pod prejšnjo vlado? No, gotovo, da vsaka diktatura, vsak režim ima besedo, s katero
skuša svoje nečednosti počistiti oziroma zakriti. Zato je, so besede manj pomembne pri avtoritarnih voditeljih. Zdaj, pri dediščini te vlade, ki se odkrito naslanja na, na drugo svetovno vojno, na revolucijo, ne, in slavi te pridobitve revolucije, je jasno, da je to pač neka sorodnost in je zato ni nič nenavadnega, ne, da govorijo eno in že vnaprej vedo, da to, kar govorijo, da ni res. Ne. In zdaj posebej v tem trenutku, ko praznujejo eno leto od svoje ustanovitve, nastali so iz stranke oziroma prevzeli so stranko, ki, za katero nihče praktično niti ne ve, da točno nekdaj je bila ustanovljena, kako se je imenovala, nič ne vemo in, in to je podobno kot leta 41, ko so na oblast prišli, oziroma 45, ko so na oblast prišli komunisti, ki so bili smo nič, bodimo vse. Ne, torej iz neke iz nule prideš na, na nek totalen, na totalno oblast, ne, ki se dejansko spogleduje že s totalitarizmom. Tako da tu, tu vidim neko, neko podobnost in tudi, ko gledamo, kako, kako se obnašajo, kako govorijo, recimo, že od vsega začetka je Golob govoril, da bodo imeli dva mandata in kako bodo vse spremenili, kako je bila prejšnja oblast avtoritarna. Zdaj pa, ko vidimo, kako se avtoritarno, dejansko avtoritarno Golob obnaša, je pa vse v redu. Ne, čeprav se obnaša tudi do svojih sodelavcev, tudi, recimo, ko gledamo tudi to njegovo govorico telesa, na kakšen način govori, ne, te njegove retorične nesposobnosti, ne, to je vse tako zelo simptomatično za to, za to stranko, ki, ki se obnaša podobno kot komunisti po letu 45, ko so prišli dejansko polpismeni ali pa nepoučeni, brez izkušenj, brez nekega pedigreja, brez izobrazbe na oblasti in se potem obnašajo kot slon v trgovini s porcelanom. To je, ne gre zdaj samo, da si en poslanec svobode v parlamentu vrtal po nosu in potem to zadevo pojedel, ampak to je samo eno teh mnogih znakov, da, da so si dejansko zelo podobni s tistimi, ki so prišli iz gozdov leta 45. No, iz iste stranke prihaja tudi predsednica državnega zbora Urška Klakočar Zupančič. Ob svoji izvolitvi na to mesto je bila zelo vehementna, celo požugala je premijeju Golobu, češ, da bo prva, ki se bo oglasila, če bi vlada recimo poslala policijo nad protestnike z vodnim topom, no potem pa je zdaj ta teden pravzaprav sama poslala policijo, ne sicer na protestnike, ampak na psihoanalitika znanega, nekoliko kontroverznega psihoanalitika Romana Vodeba zaradi rekel, kritične drže do nje v oddaji Faktor na TV3, ne, če si pogledajo še to. Hvala, Urška je pa, mislim, kako naj rečem, kot tista podivjana kobila, ki jo ne moreš osedlati, ker to krita, da, da jo noben jezdec ne ukroti. Ženska, ki se takole lepotiči oziroma narcistično, telesno narcistično izpostavlja, bi rekel, da buhti od pohote. Ne. Ona se tam nastavlja kot seksualni objekt in pričakuje, da si jo bojo moški želeli. Ne. Skratka, Vodeba je obiskala policija na poziv Urške Klakočar Zupančič. Nekako hitro je pozabila te svoje besede o varovanju pravic, svobode in tako naprej. Ja, v bistvu obnaša se veliko bolj brutalno, kot je obljubljala, da bo delala ravno obratno. Ker tu gre za napad na oddajo, napad na novinarstvo, ne glede na to, da, je, da gre tu za komentatorja. In tudi, če pomislimo, če bi Vodeb njo žalil, potem bi ona njega morala tožiti kot fizična oseba. Ne pa, da v imenu države ali pa v imenu nje kot predsednice parlamenta, da se tako obnaša. Ne? Ker tu dejansko posega tudi v svobodo govora. To je pravno gledano je zelo, zelo problematično, no? To, to, kar je naredila. Pa zanimivo to, da ona, čeprav je bivša sodnica, ne, čeprav je bila celo, je zlata maturantka,
kljub temu pa ona sploh ne loči med osnovami demokracije. Recimo, ko jo vidimo, zdaj smo jo videli ravno par dni nazaj, ko je bila ponovno na fotografiji te nove postavitve vlade, ko se je vlada reformirala, so naredili fotografijo vlade in v prvi vrsti je predsednica državnega zbora. Ne? Ampak vemo, kako je oblast razdeljena in kdo ima katero oblast. In vlada ima izvršno oblast, medtem ko ima zakonodajno oblast parlament. In tu se ne da mešati, ne glede na to, da so lahko prijatelji, lahko so kolegi, lahko spijo skupaj, ampak ne moreš se pa tako postavljati, ne? Ker na fotografiji drugega A razreda ne moreš dati tega učenca iz tretjega A. Ne? Ne gre. In to je nekaj podobnega. Žalostno pa je, da ljudje, ki so tako izobraženi in tako pametni, da dejansko teh osnov demokracije ne poznajo. No, ko že omenjaš vladno postavo, ne, zdaj imamo vlado v polni sestavi, ta teden so prisegli ministri, ki so še recimo čakali na svoj stolček, med drugim Alenka Bratušek, lahko bi rekli, propadla političarka, ki ni uspel v preboju v parlament, pa je potem prodala svojo stranko, lahko rečeva Robertu Golobu, v zameno za ministersko mesto, ki ga je zdaj čakala 9 mesecev, ne 8 mesecev, 9 mesecev, da ga je naposled dočakala. Ne. Imamo nova ministrstva, nove ministre, tudi famozno ministrstvo za solidarno prihodnost, navdušenja pa nekako ni, celo Rajko Pernat, recimo, ki spada nekako bolj v ta levi pedigre, ne, je ta teden komentiral problematiko združevanja nekaterih področij, ki ne sodijo pod nekako iste resorje. Tisto, kar jaz očitam tej reorganizaciji, je, da spajajo v ista ministrstva delovna področja, ki niso najbolje povezana. Skratka, solidarna prihodnost, ne, tipičen primer tega resorja, bo zaradi ministrstva za solidarno prihodnost zdaj naša prihodnost kaj bolj solidarna? V besedah gotovo, v realnosti pa verjetno ne. Zato, ker je, tako kot sva že v začetku govorila, je tu ogromno besed in malo resničnosti v ozadju. Tudi pri tej vladi je značilno, da ogromno govori, naredi pa malo manj in to je dejansko naša sreča v nesreči, ker če bi oni uveljavili vse, kar so obljubljali, se nam slabo piše, posebej glede podjetništva in glede gospodarske svobode, smo tu zelo na tankem ledu. Ko omenjamo ravno to ministrstvo, za katerega praktično nihče ne ve točno, s čim se bo ukvarjalo, tu ni tak problem, kot pravi dr. Pirnat, da se mešajo stvari, ampak tukaj se nima kaj mešati, ker dejansko ne vemo, zakaj, čemu je namenjeno. Razen tem opisom tega ministrstva, kjer je recimo opisana gospodarska logika, neka marksistična gospodarska logika oziroma ta gospodarska ekonomija. Torej, tu gre za gospodarstvo iz vidika nekih teoretikov, marksistov, ki nima nobene zveze z realnim življenjem. In če to daš v ime ministrstva oziroma v program ministrstva, je treba biti zaskrbljen. Zato, ker če se bo res šlo v to, potem to ne bo pomenilo to, kar pravi Luka Mesec, da bodo delavci dobili oblast v podjetjih, ampak še veliko hujše. In tu ne bo potem se dogajalo to, kar določeni podjetniki v Sloveniji že uveljavljajo, da dajejo recimo delavcem določene pravice pri upravljanju, pri delu, pri vodenju podjetja, ampak se bo tu podjetja dejansko ukinilo, se jih bo podržavilo. Iz tega se je pravzaprav norca delal, ne, Ivo Boskarol pred dnevi, ko je rekel, da bi pravzaprav on lahko postal predsednik Levice, glede na to, da je on tudi dal delavcem soupravljanje svojega podjetja in uvedel marsikatere izmed stvari, ki jih Levica po svoje želi, ne, v svojem podjetju. Ne. Ja, natančno to. Ne, ker to, kar govorijo pa levičari, je pa tisto samoupravljanje, ki smo ga dejansko že imeli in je dejansko že propadlo in se pokazalo kot gospodarsko neučinkovito in je zaradi tega
komunističnega, socialističnega gospodarstva je Jugoslavija takrat razpadla. Ne, razpadla po šivih. Nacionalizem, posebej srbski, je tu naredil tudi svoje, gotovo, ampak ker je bila država kot država neuspešna, zato je razpadla. In zdaj ponavljati eksperiment neke propadle države se mi zdi zelo, zelo sporno, oziroma me skrbi, če se bodo tega lotili na tak način s, tem, s temi besedami, visoko zvenečimi o solidarni prihodnosti, ne, ker to bo vse drugo kot solidarna prihodnost. Zdaj, vlada večino, ki jo nekako potrebuje za delovanje, ima več kot le samo večino, ne, več kot šibko večino, kar konkretno. Lahko bi bila operativna, kar bi si po svoje želeli, ne, v, tej, v teh kriznih časih, ko se je treba nekako soočiti z draginjo, z energetsko krizo, z vojno v Ukrajini, pa vendarle se zdi, da je po svoje manj operativno, kot se zdi na prvi pogled, kljub vsemu, vendarle še vedno nimamo niti notranjega ministra po že kar lepem času, odkar je odstopila Tatjana Bobnar. Ne. Gre tukaj iskati mogoče dejstvo, da policija zdaj preiskuje Roberta Goloba zaradi njegovih poslov šest časov genija in tudi dediščine Bobnarjeve, ki se je oprla posegom v policijo, da nihče ne želi sprejeti tega, tega resorja, ali Robert Golob nikomor ne zaupa, da bi ga sprejel. Kako razumeš ta manko notranjega ministra, ki smo mu pričali že kar nekaj časa in bi bilo po svoje zelo elegantno, da bi ga zdaj skupaj s temi ostalimi ministri, ki so jih potrdili ta teden, bi dodali še notranjega ministra, pa bi imeli celotno vladno ekipo, pa je vendarle zdaj še nimamo. Ja, gotovo, da je zelo dolgo časa minilo od tega, kar smo, kar vlada ne funkcionira tako, kot bi morala, torej je brez enega ministrstva, ki je zelo pomembno. Ne, v tem trenutku je zelo pomembno, posebej zaradi njihovih obljub glede tega, da policija ne bo nikogar pretepala. Ne? Torej, teh obljub v slogu Slobodana Miloševiča, ki so jih, ki jih je ta politična alternativa pred prejšnjimi volitvami naslavljala na, na ljudi. Zdaj, to nam kaže, da vlada ni, ni dobra oziroma ni sposobna, če v dveh mesecih ne, ne uspe enega ministra zamenjati s tako veliko večino, kot jo ima v parlamentu, je nekaj narobe. Torej, tisti, ki je na čelu, je, ne zna pač vzpostaviti svoje ekipe. Zdaj, zakaj je to, je drugo vprašanje, ampak njegova naloga je, da to naredi. Ne? Ni važno zdaj, zakaj, kje so vzroki, ne? Lahko si mislimo, da je to in negativna selekcija, strah, ne, zato ker v tem trenutku se dejansko vsak boji, kaj bo Golob naredil z njim, ker je Golob se že pokazal svoje zobe in si gotovo nihče ne želi z njim češen zobati, posebej pa ne v notranjem ministrstvu. Ampak njegova naloga je, da to naredi. Ni njegova naloga v tem trenutku bila, da reformira vlado, torej da že vlado, ki ne deluje v celoti, da jo potem še popolnoma spremeniš, da se bodo potem še naslednje dva meseca se bodo ukvarjali sami sabo in predstavljali fikuse po pisarnah in ljudi in ugotavljali, kaj bodo delali. Tako da to kaže na, na dejansko na neko upravilno nesposobnost v nekem smislu aktualne vlade in na to, da je Robert Golob nekaj povsem drugega, kot so ga prikazovali. Torej, da ne gre za nekega odličnega menedžerja, ki zna upravljati, ki zna s kadri, ki, ki zna motivirati ljudi. Ne? Obenem pa je v balkanskih medijih v zadnjih tednih odmevalo dejstvo, da se Goloba preiskuje ravno zaradi spornih poslov, ki ne bi se dogajali na Balkanu, govorimo o Črni gori, Kosovo, Srbiji in tako naprej. Ne, se pravi, na Balkanu se o tem piše, pri nas pa, čeprav gre za premijeja, ki po svoje, če bi bil to kdo drug, bi verjetno že tedne imeli naslovnice polne njegovih slik v povezavi z temi kriminalnimi posli, pa vendarle se zdi, kot da, komaj, da, smo komaj, da so naši mediji komaj zaznali, da se kaj takega slovenskemu premijeju sploh dogaja. Zdaj, na domovini smo vendarle, oziroma v tedniku ste to zelo, zelo podrobno razkrili. Ne? Ja, to je stara zgodba, da mediji pokrijejo napake vlade, ne, zato, ker si oni to želijo in zato določene stvari popolnoma spregledajo. Zdaj, ta afera, ki so jo polni balkanski mediji,
in na Hrvaškem, in v Bosni, in na Kosovu, v Srbiji. Tega je pri nas precej malo in tudi kar je bolj ali manj samo recimo citirajo, kar so ti mediji navedli. Ne gredo pa raziskovati, kar so recimo v nekem majhnem in skoraj da omembe nevrednem primeru tistega posojila, ki ga je dobila SDS iz Republike Srpske oziroma s to povezavo in posojilo je bilo itak vrnjeno, tako da tu ni nobene težave. Več, ampak so poslali novinarje v Bosno, da so šli raziskovati. Sedaj ni nobenega nikjer. Pa gre govorimo vendarle o kovčkih denarja, ki naj bi hodili. Ja, ker tu gre za velike zneske, gre za 85 milijonov evrov. In zdaj v zadnji domovini objavljamo tudi podatke iz dokumenta, kjer je jasno napisano, da je GEN-I v času, ko ga je vodil Robert Golob, da je takrat približno pol milijona evrov bilo nakazano na račune, ki so povezani tudi z aktualnim kosovskim premijejem trenutnim. Sicer je pa tu Martin Berišaj, ki je kosovski veleposlanik v Zagrebu, ki je ta denar dobil, ima tudi slovensko državljanstvo in tu ta dokument, ki to dokazuje, ker ne vemo, zakaj je GEN-I dal pol milijona pač nekemu človeku tja, ta človek je ta denar dvignil v gotovini, ne, tako da vse skupaj zelo smrdi in to je verjetno pač tisti tok denarja, ki ga poznamo tudi drugot, ne, da se denar nekako prelije iz nekega podjetja na nek račun in potem pride v kovčkih gotovina nazaj v prave roke. Zdaj, ko smo že pri zunanji politiki, ne, Tanja Fajon je ta teden napovedala povsem novo zunanjo politiko z nekim naslovom, češ, da se vračamo k jedrni Evropi, kot da tam nismo bili že do zdaj. Po drugi strani pa vendarle napoved, da gremo na obrobja sveta, torej Afrika, Azija, Južna Amerika in pa da bo ta zdaj zunanja politika feministična. Poglejmo, kako je avtor nove zunanje politične strategije to opisal. Da bo slovenska zunanja politika dosledno zagovarjala enakost spolov, predvsem pa opolnomočenje žensk in deklic. Skratka, enakost spolov v zunanji politiki, to lahko razumemo spolov kot tudi v množini, torej, da jih je več kot eden, bo torej naša nova zunanja politika, da bomo afriške države učili, da spola nista dva? Ja, to je stara praksa, ker je zunanje ministrstvo pred Logarjem, je svoj denar namenjen za razvoj tretjih držav oziroma za države v tretjem svetu, države v razvoju, je namenjal ravno takim banalnim delavnicam za žensko enakopravnost v afriških državah, kjer so lačni, ne, ampak oni bodo njih učili ne loviti ribe oziroma jim gospodarsko pomagati, ampak bo ta gospodarska pomoč usmerjena v to, da bodo opismenjevali ženske o njihovih pravicah. Kar ni, s tem seveda ni nič narobe, ampak delati delavnice v Sloveniji na to temo pa nima kakega velikega smisla. Tako da to je pričakovano. Pričakovano je tudi, da je Tanja Fajon se tega lotila, zato ker ona je praktično od svojega vstopa v politiko se je ukvarjala samo s tem. Kar so tudi znotraj SD-ja so bili zelo kritični do tega, zato ker stranka SD je vendarle nekaj drugega kot samo teme LGBT, feminizma in podobno, ampak imajo tudi nek program. Program, ki je usmerjen v neke socialne pravice, v recimo socialno enakopravnost, v socialne politike v državi, ne pa v take marginalne in dejansko nepomembne sfere. In mi imamo zunanje ministrstvo, ki je zelo veliko, precej sposobno in namesto, da bi se oni še naprej ukvarjali z interesi Slovenije, ki to plačuje, zato da bomo mi v
od zunaj čim bolj uspeli, predvsem gospodarsko, se bodo zdaj ukvarjali s takimi nepomembnimi stvarmi. Povrhu vsega je to povedala kar tako, brez kakega velikega posveta z ministrstvom, kar je nenavadno, ker strategije zunanjega ministrstva se delajo za 10, 15, 20 let naprej. Ne moreš ti kar na eni tiskovni konferenci oziroma na nekem srečanju kar obrniti popolnoma to strategijo. Ne? Zakaj imamo potem mladiko, zakaj imamo stotine diplomatov, ki delajo na, teh, na tem področju? No, položaj na desnici, po drugi strani, pa ostaja vendarle v nekem pad položaju. Matej Tonin je znova poslal pismo svojemu članstvu, v katerem poudarja, da Nova Slovenija ne bo vstopila v vlado Roberta Goloba praktično pod nobenim pogojem, kot lahko razumemo to pismo. Videti tudi poziv Janezu Janši, naj vendarle popolni mesto v komisijah, ki zdaj ne morejo normalno delovati, teh govorijo o komisijah, ki ima glavno, oziroma večino opozicije in so namenjene nadzoru koalicijske večine in vlade, ne, za javne finance in tajne službe, ki ne delujejo zaradi praktično blokade SDS-a, nekako daj dam, da bi lahko oni prispevali potem podpise za ustanovitev komisije, ki bi preiskovala Roberta Goloba. Zdaj, nekako smo v tem pad položaju, vsako dnijo bi mogel stopiti kak korak nazaj, je to možno? Lahko vidimo v prihodnjih dneh, tednih nek napredek na tem področju, ki se pravzaprav vleče tudi že mesece praktično od formiranja parlamenta. Ne? Ja, tu možnost seveda je, da to popravijo, ampak je vprašanje, če bodo tega sposobni, ne, če bojo sposobni, ampak če bodo to hoteli. Ne, predvsem gre tukaj z Janeza Janšo, ki se do Nove Slovenije veliko krat obnaša bolj pokroviteljstvo, kot kaže njegova premoč v državnem zboru v primerjavi z Novo Slovenijo. Tako da tukaj bi se strinjal z Rokom Čakšom, ki je v komentarju na Domovini napisal, da kjer se prepirata dva, Golob dobiček ima. Ne, tu je gotovo, če bi se Tonin in Janša dogovorila, bi bilo bistveno lažje, ker točno tako opozicijo, kot jo imamo v tem trenutku, si Golob želi. Ne, lahko rečemo sicer, da je tudi obratno, torej bolj, kaj si lahko opozicija želi drugega kot nesposobno vlado. Ne? Ampak na drugi strani je ravno tako, kaj si lahko želi drugega pozicija kot to, da je opozicija med seboj skregana. Ne? Tako da tukaj je škoda, ki jo delajo in tu bo dejansko treba, če bodo hoteli pač nekaj narediti, bo treba stopiti korak nazaj in se nekaj dogovoriti. Je pa spet tu problem, prvič, Janez Janša je tu precej močna figura in tudi velikokrat nepopustljiva, kot se vidi, ki ima na svoji strani še medije. Ne? Na korak k združevanju pravzaprav, ali pa k sodelovanju, pa je vendarle bilo zaznati pri napovedi ultimata ministrici za kulturo glede muzeja slovenske osamosvojitve, ta je bil prejšnji teden ukinjen, zdaj ji dajo do 10. februarja čas, da to svojo odločitev prekliče, sicer sledijo drugi ukrepi, ministrica sicer napoveduje, da te odločitve ne bo preklicala, pa vendarle kakšni ukrepi lahko, s kakšnimi ukrepi lahko nastopi, recimo Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve oziroma opozicija proti ministrici. Več od interpelacije morda? Kaj? No, tukaj je gotovo, da je osamosvojitev svetinja vsem, ne samo strankam desne sredine, ampak vsem. Zato je bilo tukaj tudi veliko bolj hitro so se poenotili in stroka na eni strani, ne, poznamo pismo zaposlenih in strokovnjakov in zgodovinarjev in intelektualcev, ki niso samo desni, ne, ampak tudi levi. Tako da je, so pokazali, da je to svetinja, ne, da se s tem ni za hecat. Zdaj, kaj se pa lahko zgodi po 10. februarju, ko bo iztekel ta ultimat, je pa vprašanje, ampak vsekakor je, zdaj imamo nekaj časa, oziroma imajo nekaj časa, da se mogoče v ozadju kaj pogovorijo, ker tudi Golobu, za Goloba samega ne bi bilo dobro, da se tako odprto zoprstavi sami osamosvojitvi in vsem osamosvojiteljem po vrsti, zato ker to je vendar ena taka združevalna točka slovenske nacije, najbolj svetla točka v slovenski zgodovini,
ne nazadnje, okoli katere se lahko tudi vnaprej veliko krat poenotimo in mislimo naprej pozitivno. Tako da na to točko ponosa, leto 91, samosvojitev, bi bilo dobro, da bi tudi vlada začela malo bolj pozitivno gledati. Ne, ne nazadnje, če se spomnimo, ko so pred leti so imeli na Hrvaškem ta levičari, torej SDP, stranka nekaj podobnega kot naša levica oziroma naši SD, so imeli svetovalce iz Amerike, ki so jim svetovali pri volilni kampanji. In Američani prva stvar, ko so rekli, zakaj nimate zastav? Zakaj nimate svojih hrvaških zastav na shodih? In to so takrat oni spremenili. Ne, in nekaj podobnega je tudi pri nas. Levičari bi morali dejansko sprejeti tudi zastavo za svojo. Ne. Zastava ni samo desna, ne. Zastava je naša, je od vseh. No, še za en kratek komentar bi te prosil. Papež Frančišek je prvič od razkriti zlorab patra Marka Ivana Rupnika se oglasil v javnosti oziroma odgovarjal na to vprašanje v enem intervjuju. Povedal je, da je bil presenečen, da zato ni vedel in da je tudi prizadet, da pa ni bil vključen v noben proces, kar se tiče Rupnika, oziroma praktično noben proces, razen nekaj malega, pa vendarle se zdi nekoliko nenavadno, da po tisti izključitvi iz cerkve Rupnika zaradi tiste spovedi, ki ga je avtomatsko izključila, se je vendarle Rupnik zelo hitro vrnil nazaj. Nekateri ocenjujejo, da to ne bi šlo brez papeža. Kakšna je vloga papeža v te zgodbi oziroma kako vidiš to njegovo oceno presenečenja? No, on je bil presenečen nad dejanjem, ko se je to razkrilo. Ne? Ni bil presenečen zdaj decembra, ne? On ni rekel, da je bil presenečen zaradi medijskih objav, ampak že prej je bil presenečen. Lahko se pa vprašamo, zakaj niso prej že bolj reagirali, pa bolj odločno. In verjetno se odgovor skriva prav v papeževih besedah, da so doslej take stvari delali večinoma za zaprtimi vrati in da ni bilo transparentno in da je tu, če rečemo, ko vrata odpreš, da ljudje vidijo noter, da pride do zelo dobre stvari, kot je on rekel, in sicer občutek sramu, ne, da te je sram za nekaj grdega, neko grdo dejanje. Tako da se mi zdi, da tu je med vrsticami povedal, da morajo delati bolj transparentno. Tako da tukaj zdaj, da bi papeža kaj krivil, bi težko zdaj rekel, ampak vsekakor pa ne smemo misliti, da papež tega že dolgo časa ni vedel, kaj se kuha in kaj se dogaja. In tudi mislim, da niso odreagirali. Tudi še dan danes lahko vidimo, da Centro Aleti, da normalno deluje, da objavlja Rupnikove pridige. Na internetu, na njihovih spletnih straneh ne opaziš nobene spremembe. Tako da je praktično vse tako, kot je bilo. In to ni dobro. To je tudi kritika na dejanja aktualnega Vatikana in papeža. Gotovo. Sprememba se obeta pri Prešernovih nagradah. Ne? Pozivajo Rupnika naj jo vrne. Po drugi strani pa bi radi zdaj vrnili Prešernovo nagrado Svetlani Makarovič, ki jo je prejela istočasno kot Marko Ivan Rupnik. Leta 2000 pa je takrat zavrnila. Kratek komentar. Ja, zavrnila je. Zdaj tukaj vidiš, da ona je zavrnila, ampak hkrati ni pa zavrnila privilegijev, ki jih je dobila ob tem. Ne, jih je, takrat jih je. Zdaj jih hoče nazaj. Ne, eno je nagrada, finančna nagrada, drugo so pa privilegiji. Ona je dobila potem pokojnino zaradi Prešernove nagrade. Tako da, tukaj jaz mislim, da je odgovor na to je skrit v njenih pesmih, zadnjih, ki jih je pisala o Jožetu Možini. In ko prebereš to pesem, ti je popolnoma jasno, kakšen človek je to. In zdaj, če bojo njej res vrnili nagrado, ki jo ona zavrnila, kar se nikoli ne dela, jaz ne poznam nobenega ta primera še, bo to znak, da je ministrici všeč ta poezija, da je všeč to, kar Svetlana Makarovič počne, vključno z spodbujanjem k sovraštvu, k nasilju in vse ti vulgarizmi, ne, in to, kar se ona gre. Tako da to bi nas moralo skrbeti.
pravzaprav bi kot narod lahko zaključili z mislijo Gabriela Kavčiča v enem iz člankov na Domovini, ko je rekel, da bi se morali kot narod nekako spoznati, da smo leta 2000 pri podelitvi Prešernove nagrade falili kar dvakrat. Tino, hvala, ker si bil z menoj v studiju, da so pokomentirala ta teden, v katerem pa je odmevalo tudi. Po skoraj 13 letih se je končalo sojenje obtoženim v zadevi Balkanski bojevnik. Vseh 17 je bilo obsojenih na kazni, ki so jih sicer že prestali, krivdo pa so priznali. Sojenje pa se še vedno nadaljuje v še enem odmevnem mamilarskem procesu proti brutalnemu kavaškemu klanu. Ruske sile krepijo pritisk na regijo Donetsk v Ukrajini, predvsem v okolici strateško pomembnega mesta Bahmut. Ruske sile so številčnejše in bolje oborožene, Ukrajina pa se ne predaja, sporočajo iz Ukrajine, kamor bodo nekatere zahodne države, zaenkrat Nemčija, ZDA, Velika Britanija, Poljska in Finska, poslale sodobne tanke Abrams in Leopard, za katere Ukrajina prosi že dalj časa, a do zdaj zato ni bilo ustrezne politične volje. V mestu Algeciras na jugu Španije je moški z mačeto ubil cerkovnika in ranil več ljudi v dveh cerkvah, tudi duhovnika. Moški naj bi ob tem vzklikal za Alaha, policija ga je že prijela, motiv pa uradno še ni znan. Ivo Boskarol, ustanovitelj podjetja Pipistrel, je prejel priznanje za življenjsko delo na področju menedžmenta, ki mu ga je podelilo Združenje Menedžer. Tako, spoštovani gledalci, pri koncu smo, hvala, ker ste bili z nami. Spremljajte portal Domovina in tednik Domovina tudi med tednom, ko redno objavljamo sveže novice, mi pa se s pregledom tedenskega dogajanja znova vidimo prihodni teden. Do takrat pa nasvidenje.